Oi, hej. Hi, Julia. Ei, prijem je za smak tap, okej. Daj, da ukcaš mi je doma. Če imaš cajt. Ja, itak, mažem doma, kar prelet. Okej, vela. Se idma. Čau. Aj, čau. Je smeri, a zato so se odločil, da pomaga bojo drugi, bote varnost in toče. To so prav ti ljudje, ki noč in dan vedijo. In to so ti ljudje, ki spet in spet se borijo. Veliko je stresa, še več je prav poguma. Zase to, kaj naredijo, vložijo veliko truda in delajo z dušo. Karkoli te bo mučil, zakoni te bo poslušal. Veliko je odreka v porabi energije. Naredijo pravo vse, da spet zdravje te obije. To je prava borba, naredijo pravo vse. Čisto vse, da spet zabije ti srce. Takrat posije sonce na rane tvoje in na postanje vse te. Ovo je prav njim, gre za hvala v imenu nas vse. Ko nezgoda se pojavi, oni tu so spet. Vidim avto, ki pelje, sprašujem se, kdo bori se za življenje. Dobim potne roke, strah imam v seb, med lajfom in smrtjo loči samo moment. Zamujena sekunda je procent manj za človeka, ki bori se za jebel lajf v prometni nesreči. Doma ali v službi, respekt gre ljudem, ki so na vožnji nujni. Rešujejo življenja skozi se z neba v dan, če ne bi bilo njih, živelo bi nas manj. Zaslužil si pohvale vse, a še več kot to, pač oslava ni mar, sam da lahko pomagajo. To je prioriteta zdravstvega človeka, da priskoči na pomoč takrat, ko je treba. Ne gleda na miru, ne stoji križem rok, da ne zdravstvo nam pomeni več, kot pa bo glup.